Resnica, resnica. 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 Resnica in sočutje. Odpiramo pota sprave za skupno prihodnost. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, drage gledalke, spoštovani gledalci in vsi zbrani v dvorani Zavoda svetega Stanislava v Šentvidu nad Ljubljano, lepo pozdravljeni. Pred 70 leti se je sklenila druga svetovna vojna. Če so tudi v Sloveniji začetek prve obeležili na več ravneh, kakšnih posebnih slovesnosti, predvsem na državni ravni, ob koncu druge svetovne morije, ki nam je postregla v naši državi s kar tremi izmi, ne gre pričakovati. Prav zato smo se ob tej obletnici Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani, Civilna pobuda, Resnica in sočutje 1945-2015 in Radio Ognišče odločili in pripravili niz javnih radijskih oddaj, s katerimi želimo osvetliti tudi ta del narodne tragedije. Med totalitarizme prištevamo fašizem, nacizem in komunizem. Skupne značilnosti totalitarnih režimov so obstoj ideologije, ki kontrolira vsa področja človekovega življenja, enostrankarski sistem, ki ga vodi diktator, sistem policijskega nadzora, nadzor nad vsemi sredstvi propagande in nadzor nad gospodarstvom. Slovenci smo edini narod v Evropi, ki je v prejšnjem stoletju izkusil vse tri totalitarizme. Fašizem, nacizem in komunizem. O tem bodo nocoj govorili naši nocojšnji gostje, profesor dr. Janez Juhant, gospa Judita Treven, docentka doktorica Katarina Kompan-Erzar, docentka doktorica Tamara Gliser-Pečar in profesor Justin Stanovnik. Dobro večer, lepo pozdravljeni. Seveda lahko našim gostom zaploskate, tudi kakšen aplaz bo dobrodošel. Prvi nas bo v tem uvodu nagovoril filozof in pedagog ter član Evropske akademije znanosti in umetnosti, profesor dr. Janez Juhant. Prosim. Spoštovani, kaj je torej naša resnica po stoletju časa skrajnosti? To stoletje predstavlja za mali slovenski narod strahotno tragedijo. Doleteli sta nas dve vojni in vrh vsega še revolucija. Prva svetovna je terjala velik davek ravno od Slovencev, ki so jih avstrijske vojaške oblasti poslale na življenjska križišča našega naroda, da bi se kot borci za svoje narodno ozemlje upirali svetovnim imperialistom, a nazadnje je večina iz kupička ostala imperialistom, a Slovenci kot narod žrtev svetovne politike. Fašistična zasedba je uničila Primorsko in kmalo je vsa Slovenija ječala pod fašističnim oziroma nacističnim pritiskom. In kot da ni bilo dovolj gorja, nas je doletel še komunistični teror. In ko je svoboda zasijala zahodnoevropejcem, je imperialni račun Slovence in sosede vklenil verige enoumnega brezboštva, ustrajnega izbrisa vrednot, uničevanja in propadanja človeškosti. Bilanca so tragične izgube številnih življenj, pohabljena osebna in družbena zavest, zaostreno izrivanje in nasilno odstranjevanje tekmecev, posledično nesposobnost za sodelovanje in gojenje ustvarjalnih sil, posamezniki in narod pa tonejo v poprečje, megli pa se nam prihodnost. Prikazani razvoj je korenito spremenil zavest v osebah in v družbi. Ukoreninjenost v religiozni svet, ki je spodbujala človekovo duhovno odprtost in krotila njegovo sebičnost, je z vojnami in revolucijskim pritiskom izginjala iz narodnega značaja. Ta se je spreminjal, a žal ne v Kotzebuekovem smislu duhovne prenove slovenskega in evropskega človeka, pač pa v smer odpiranja človekovih temnih, nasilnih in pogubnih strasti. Kako usodno je bilo to nasilno izkoreninjenje religioznega čuta, se šele danes prav zavedamo, kotavamo pogosto brez moralnih temeljev, ki bi duha osvobodili iz spon preteklih zablod.
Psihološki ujetniki nasilne tekmovalnosti kot posledica boja med liberalizmom in krščanstvom, ki ga je zaostril še komunizem, lahko le upamo na ravnovesje med zgolj liberalističnimi sebičnimi nameni in krščanskim oziroma človeškim sočutjem sočlovekom. Kot suha in žena zemlja po vodi vpijemo po bogojih družbenega sodelovanja. Južnoafriške komisije pa tudi spravni procesi na Irskem in drugod po svetu potrjujejo, da je poleg institucionalne podpore države duhovna podlaga odločilna za vzpostavitev urejenih človeških razmerij. Totalitarizmi so upregli v svoj voz večino ljudi in jih kot storilce ali žrtve izrabili za izpeljavo svojih megalomanskih nečloveških projektov. Poleg črne knjige komunizma, tragedije ljudstva, gulaga, pa se že množijo študije in pričevanja o trpljenju v Sloveniji, zaznamovani s tragično bilanco našega holokausta. Vedno bolj jasno postaja, da je bilo onih, ki niso vedeli, malo in da tudi danes o številnih žrtvah večina ve, čeprav si mnogi še vedno zatiskajo oči pred njihovo usodo. Na prvi pogled manj očitne, a še bolj usodne pa so politične, kulturne ter etično-duhovne posledice. Le počasi prihaja v osebno in družbeno zavest človeška plat tragedije žrtev in posebej tudi storilcev, ki so preživljali ali preživljajo nočne more, ko vse življenje plačujejo davek za svoje človeške zablode. Zato zarota molka še danes preprečuje, da se ne zavedamo na tisoče načinov prefinjenih, prikrajšanih ali žrtvovanih človeških življenj. Le kot zgodovinska bitja jih lahko počlovečimo, ko o njih drug drugemu spregovorimo, ter tako prisebno omogočimo vstop v resnici v osebno in družbeno zavest. Če vse bolj ugotavljamo, da je nismo vedeli mit, s katerim še naprej obremenjujemo svojo in skupinsko vest in zavest, potem prihaja čas, da se zavestno, osebno in politično odločimo za očiščevanje in tako odpiramo pota osebne in družbene osvoboditve. Hvala lepa. Hvala lepa, profesor Juhant. V Ljubljani bo naša naslednja govornica gospa Judita Treven, ki je tudi članica farnega odbora spominskih plošč Rovte. Prosim. Lepo pozdravljeni. Slovenci, jemal jih je fašizem, jemal jih je nacizem, toda daleč največ jih je vzel in nas na nek način še jemlje komunizem. Slovenci smo bili žrtve vseh treh totalitarnih sistemov, fašizma, nacizma in komunizma. S prvima dvema smo nekako opravili, tretjega pa se nikakor ne uspemo rešiti. Slovenci smo še danes žrtve komunizma. Kot narod nas je pohabil do te mere, da še vedno ne zmoremo odkritega in iskrenega soočenja z našo polpreteklo zgodovino. Pohabil je nas in še vedno pohablja cele generacije otrok s tem, ko izkrivlja zgodovino in resnico. Ta izkrivljenost in pohabljenost je naša stvarnost, ki si jo moramo priznati, jo sprejeti in upoštevati. Kot žrtve nas ohranja v svoji odvisnosti, da ne zmoremo misliti brez njega oziroma v odnosu do njega. Na misel mi prihaja prekop nekdanjega ljubljanskega škofa doktorja Gregorija Rožmana pred dvema letoma. Sprašujem se, kako to, da so edine besede, poleg glavnega in edinega govornika in maševalca doktorja Antona Stresa, da so bile edine besede, ki so bile prisotne, besede Milana Kučana.
je morala res partija dati dovoljenje za ta zgodovinski dogodek. Ob tem, da nikomor drugemu niso dali besede, pa tudi glavni govornik niti z besedico ni omenil, kaj oziroma kdo je bil vzrok za to, da je moral škof Rožman v izgnanstvo, da je bil njegov grob toliko časa tujina in zakaj smo ga šele po tolikih letih pokopali v domovini. Skratka, prekop smo izvedli, nič besed pa o krivcih. Tako smo zamudili edinstveno in neponovljivo priložnost, da bi povrnili čast in dostojanstvo škofu Rožmanu. To je samo eden od mnogih primerov, ki kažejo na to, kako močno pohabljena družba smo. Kot sorodnica žrtev se seveda sprašujem tudi o spravi, o kateri se zelo veliko govori in piše z vseh mogočih vidikov. Če se opredelim do vseh treh totalitarizmov glede sprave, razmišljam takole. Nimam težav odpustiti nacizmu. V mojih krajih je bil prisoten le krajši čas in je zahteval minimalne žrtve. Še te po zaslugi komunistične revolucije. Nastopal je odkrito, dokaj hitro končal svoj smrtni pohod, prepoznali smo ga kot zlo in ga obsodili. Sprejel je svojo kazen in pokoro in jo odslužil. Prav tako nimam težav odpustiti fašizmu. Le ta je bil v mojih krajih prisoten malo dlje, vendar je ugasnil še prej kot nacizem, zahteval sicer nekaj več žrtev, ki pa so domala vse bile zasluga revolucionarjev, s katerimi je vse skozi sodeloval. Veliko več težav pa imam, ko govorimo o komunizmu. Ni besed, s katerimi bi lahko opisala vse zlo, ki ga je povzročil v mojih krajih, med drugim je v moji vasi Rovte izvedel skoraj popolni genocid nad moškimi starimi od 18 do 50 let. Vas je bila dobesedno obglavljena in obsojena na propad. In vendar je niso zlomili. Pravzaprav pa imam edino komunizmu pravico odpustiti, saj sem njegova neposredna žrtev. Še vedno. Komunizem me še vedno dela žrtev s tem, ko laže o mojih svojcih in sorojakih, ko še vedno prikriva svoje zločine, ko laže in izkrivlja pravo zgodovino, ko moje pobite svojce še vedno pušča v jamah, breznih rudniških rovih, pod kupom smeti. In načrtno ne naredi nič, oziroma zavira vsakršne poskuse, da bi se stvari na tem področju premaknile. To so zločini današnjega časa, ki preprečujejo, da bi postali normalna družba. Toda kljub vsemu se sama vse bolj počutim ne kot žrtev, temveč kot privilegirana. Izšla sem iz ljudi in okolja, ki so zmogli pogum in se med prvimi odkrito uprli komunizmu. Občutili so njegovo zločinskost in se ji zoperstavili. Zato so bili pripravljeni žrtvovati tudi svoje življenja. Žal se je to od njih tudi zahtevalo. Svoja življenja so z molitvijo in odpuščanjem darovali na oltarju domovine. Lepšega zgleda mi ne bi mogli dati. Od tod izvira moja privilegiranost, ki mi daje vero v vrednote, pogum in moč za delovanje in zgled najvišje oblike ljubezni. Darovati življenje za svojega bližnjega. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Treben.
V nadaljevanju bomo prisluhnili razmišljanju docentke doktorice znanosti za področje zakonske in družinske terapije gospe Katarine Kompan Erzar. Prosim. Ko razmišljamo o nasilju, po posledicah, družbenih posledicah nasilja, se najvrčkrat znajdemo v enem ideološkem sporu in se zelo osredotočamo na to, kdo je dolžen še kaj narediti, da bi se to nasilje popravilo. In se mi zdi na tej točki zelo pomembno se zavedati, da se teh krivic ne da popraviti. Mrtvih se ne da obuditi, vsaj ni v človeški moči. Tisto, kar pa lahko popravimo, tisto, kjer pa lahko imamo eno pozitivno sporočilo, kjer lahko tudi z zgledom in tudi z naših družin vidimo, da je šlo življenje naprej, je pa nekaj drugega. Je pa to, da se vprašamo, zakaj ima lahko sovraštvo tako razdiralno moč. Zakaj je tako težko iz sovraštva priti ven? Kar moderna znanost, da je počas stopica za dolgoletno duhovno tradicijo in celo dokazuje stvari, ko so samoumevne, je to, da je človek biti odnosov in da ne more živeti brez medčloveškega stika. Kup raziskav, kup poskusov, kako razložiti, zakaj smo tako neskončno odvisni drug od drugega in zakaj se tako težko poslovimo od odnosa rabelj žrtu, zakaj je sploh možno, da rabelj lahko tako nasilje izvaja toliko časa, zakaj lahko, ne vem, 100 ljudi ustrahuje 10 000 taboriščnikov, logike ni. Ampak tisto, kjer smo ranljivi in mehanizem, na kjer ga gre totalitarna logika, je precej glob in precej bolj perfiden. Kot sem že rekla, ljudje rabimo drug drugega za osnovno preživetje, za osnovno občutek, da živimo, tudi za osnoven razvoj. Človek se ne razvija v človeka, če ne v izkušnji, v odnosih z drugimi ljudmi. In ta potreba je močnejša od potrebe po vodi, zraku, hrani in konec konca tudi pravičnosti in varnosti. Ko so gledali vojne otroke, otroke, ki so preživeli grozote druge svetovne vojne, so otroci, ki so lahko to vojno preživeli ob svojih starših, imeli kasneje kot odrasli bistveno manj psihičnih, duševnih in telesnih težav, kakor otroci, ki so bili na varnem, ampak niso mogli biti starši. Recimo otroke, ki se jih je umaknilo na varno, ki se jih je poslalo k sorodnikom, ki se jih je dalo nekam, kjer vojna ni divjala na tak način, ampak ti otroci so bili bistveno huj poškodovani in bistveno bolj prikrajšani za normalen razvoj. Drug pojav, rečemo, ali pa drugo srhljivo opažanje je bilo to, da so otroci, ki so se med vojno, po vojni, to je bil čas masovnih sirot, in ogromnih ostalo brez staršev in so živeli po sirotišnicah, smrtnost teh otrok, ki so bili dovolj prehranjeni, na toplem, na varnem, negovalo se jih je, skrbelo se je za njih, je bila 80-procentna. To pomeni, da za preživetje mi rabimo stik. Otroci, ki niso mogli biti svojimi mamami, so otroci, ki so kasneje najbolj trpeli v odnosih. In edina možnost, kako lahko človeka res zavežeš, mu res poskušaš oduzeti eno osnovno zdravo pamet, je to, da greš na ta mehanizem, da prekineš stik z njim. In totalitarni režimi so za razliko od avtoritarnih režimov, recimo, so šli daleč preko vsake normalne etične meje. In to je bil režim, ki so ga ustvarili ljudje, ki so imeli zelo, zelo moteno, bolno, popačeno osebnostno strukturo in ki niso bili sposobni medčloveškega stika. V bistvu bi lahko rekli, da je še težko reči, to še bil človek ali ne, ali bilo samo človeško telo z eno minimalno možnostjo, da bi lahko postalo še kaj drugega. In posameznik, glava, osebnost, ki lahko ustvari totalitarni režim, je tista, ki se posmehuje tej temeljni potrebi po stiku. In najbolj perfidno je reči, lej, kaj me briga? Kaj me briga? Jaz sem šef. Tako, ko rečem, tako bo. Kaj me briga? Ok, pa polna odsotnost sočutja.
In na to držo ljudje nimamo nobene druge, nobenega drugega odziva, kakor da bi se tazga človeka vklenili, rekli, pa dej no, pa sej sem jaz tudi živ, dej mi stik, odzovi se name, reč mi eno besedo, poglej me, sam pomigen, mogar užal me, sam ne biti tiho, ne biti brezbrižen. To je skrajno nečloveška pozicija. Zato je tok težko premagljiva. In vsak povprečno zarukan človek, tako kot smo vsi, nima odgovora na to, na ta pritisk. Zato je dovolj par bolnih teles, ki ustvarijo sistem, ki se posmehuje našim temeljnim potrebam in to povzroča toliko močno psihično bolečino in toliko hudo stisko, da se ljudje preprosto podredijo in prosijo za eno drobtinco stika. To ni še sočutje, to je samo to, da rečeš, vsaj priznaj, da živim. In totalitarni režim reče, kaj me briga? Zame si mrtev, zame te ni. Pripadnost in hrepenenje po stiku sta tista točka, ki jo je zlorabil totalitarizem, kjerikoli. In dokler mi čakamo, da se bo rabel, da bo rabel v sebi odkril potrebo po stiku, ki je zakopana pod ogromno plastmi, popolnoma perfidno in perverzno strukturirane osebnosti, zgubljamo svojo pristnost, zgubljamo svoje življenje in zgubljamo vse tiste ljudi, ki pa stika so sposobni. Vse konc koncev, več ali manj, med sabo si kar radi rečemo dober dan. Redko kdo je sposoben zanikati to temeljno potrebo. In prav temeljna osebnostna struktura različnih totalitarnih diktatorjev pretekle in sedanje dobe, se je to je vedno en in isti mehanizem dosti prepoznaven, je precej jasen, je odsotnost sramu, pomeni ni stvari, ki bi lahko preprečila, da jaz naredim tisto, kar v tem trenutku preprosto hočem narediti. In ne moramo reči, a ne vidite, koliko jaz trpim? Kaj me briga? Ne gre zate, zame gre. Trpiš, kaj bi bilo to trpljenje? Da se odzivi, če sprašujemo rable, ja pa, a ne veš, ne vem, v filmu Hannah Arendt, ko se je šlo za to, a je zdaj rabel kriv ali ni kriv. Je rekel, gledaj, jaz sem izpolnjeval ukaze. Kaj imam jaz s tem? Ja pa človek, ga je bolel, ko si mu ti neki delal. Lej, je bil ukaz, sem v Bogu ukaz, nisem jaz kriv. To je bolano. In ne moramo se z boleznijo pogovarjati, a prav? To je ena stvar, je odsotnost sramu. Pomeni, ni ničesar, kar moja dejanja lahko ustavi. Jaz, če bi vam zdaj rekla, obrnite se drug drugmu, glejte se v oči in dejte drug drugmu klofuto. Jaz vam rečem, morate to reči, vse je v redu, noben ne bo kriv. Dejte se gledati v oči, pa si dejte klofuto. A veste, kaj se zgodi? Če zamahneš, ti roka sama ostane na pol poti. In koliko neumno je se pogovarjati z nekom, ki lahko zamahne do konca, a ne? Druga stvar je patološki narcizem, pomeni popolno megalomanstvo, ki prikriva eno notranjo nevrednost in osramočenost. Če poznate film Harry Potter, tam je zlo nastalo iz enega popolnoma razvrednotenega, osiromašenega in zavrženega, zapuščenega otroka, ki je zbral, da se s tem nikoli ne bo soočil in potem ga nič več ni ustavilo. To je bila ena predelava druge svetovne vojne, recimo za mladino. Nažalost, se ni tako razlagali. Naslednja stvar je odsotnost empatije, pomeni odsotnost sposobnosti čuti, da tudi drugi ljudje v tvoji bližini nekaj čutijo, nekaj doživljajo, imajo svojo zgodbo, imajo svoj razvoj, imajo svojo notranjost. Naslednja značilnost je antisocialno vedenje, pomeni nesposobnost pristnega stika, to je arogantno vedenje, togo vedenje, kričanje, vedno ena in ista drža, en in isti ton, vreščanje, to je glas, ki nima melodije, je ritem govorjenja, ki je popolnoma tok in zelo težko ga je poslušati. Če poslušate govore diktatorjev totalitarnih, je nevzdržno. To ni glasba. Človeški glas je glasba.
da ritem zajame, z besedo lahko objameš, lahko pa uničeš možgane, če jim lajaš na ušesa neprekinjeno. In tega ne zmore vsak. Ljudje se oglasimo med seboj, če smo normalni. Ali vsaj poprečno za rukanje v redu. In zadnja značilnost je vrtenje okrog samega sebe, popolna pozornost nase in enostranski poenostavljen črno-bel pogled na svet. In to je drža, ki ne kliče v dialog. To je drža, s katero se lahko borimo ali pa s katero se lahko soočimo samo na en način. Z njenim orožjem. Z tem, da pustimo, da so to ljudje, do katerih nikoli ne bomo mogli priti. Zato, ker jim to ni dano, ker so se nekje v življenju odločili drugače. In pustiti rabla, da ostane v svetu izoliranosti, da ostane sam, jaz, privilegiji, s čudovitim življenjem in vsema, kar mi nimamo v redu, ampak je sam ko pes dolgočasen, ogrožen in skrbi samo zato, da ne bi kdorkoli podrl tega njegovega sveta. Odpustiti rablo ne pomeni reči, ja, razumem, je v težko otroštvo in zdaj Bog je on. Odpustiti rablo pomeni, glej, če je Bog dopustil, da je peklo, lahko tudi jaz dopustim, da nekdo preprosto ni pripravljen biti človek. Ni mi potrebno z njim živeti, ne? Grozljivosti drži prav tej popolni odsotnosti pristnega medčloveškega stika in to nas boli. Mi, če se skregamo, pa si gremo na živce, pa si marsikaj lahko rečemo, to je toplo, pač malo ti je žal, malo rečeš, joj, malo preveč sem rekla, no, ampak se jutro bo boljš. Ampak, če se pogovarja z nekom, ki ga ni, potem pa to sovraštvo ostane pri tebi. In tisto, kar se mi zdi, da je najbolj pomembno v kjeremkoli razmišljanju o totalitarizmu, v kjeremkoli razmišljanju o tem, koliko te totalitarne drže še dovolimo, da gre skozi naše telesa, da gre skozi naše odzive, koliko jo še skušamo popravljati, koliko pa lahko si rečemo, glej, tudi če obstaja totalitaren režim, jaz smem graditi odnose zaupanja s tistimi, ki to zmorijo. Jaz smem dovolj, da rabel ostane sam. Ni mi treba ga popravljati, ali mu pa služiti, ali pa se mu uklanjati. Ker konc koncev, kaj hujiš? Da nekdo ubije telo ali da nekdo ubije dušo? Če ubije dušo, bo šlo naprej za par generacij. Če ubije telo, lahko vsaj žaluješ. Vsaj veš, da je kriv. Nač od tega ni v redu, ne? In ta trajna nesposobnost kesanja in medosebnega stika je ena značilnost, po kateri lahko vemo, kaj je totalitarno, kaj pa je eno povprečno nasilje. In s totalitarnim nasiljem se ne da pogovarjati. Ker zahteva od nas, da zanikamo svojo največjo resnico, najglobjo resnico in to je, da smo narejeni za dialog. To je, da se odzivamo drug na drugega in želimo svojim telesom pritegniti druga telesa, druge osebe v svoji bližini, da nas slišijo, da rečejo, le, vsaj opazil sem te, vse se ne strinjamo s tabo, ampak smo tle v istem prostoru, ne. Mogoče še zadnja stvar. Žrtve sistema ustrahovanja ostanejo zaznamovane s strahom, osramočene in razvrednotene. Zato, ker ob soočenju s tako popolno ignoranco in priznanjem, da lahko ob tebi jaz trpim, če se ti vedeš na določen način in če delaš stvari, ki so absolutno nedopustne, pušča strašno težke rane. Ker podobe zlorabe in nasilja uničijo človeka v notranji svet. Mi nismo narejeni za gledati nasilje. Mi nismo narejeni za gledati zlorabe. Mi nismo narejeni za poslušati kričanje. In to rani naš notranji svet, rani naše čute, rani naše doživljanje, rani našo notranjost. In soočenje z njimi je zato s temi podobami, ki so nedopustne, nečloveške, je seveda zaznamovano s tem, da se poskuša naša psiha pred tem braniti. In kako se brani? Na dva načina. Ali se podredi in poskuša ugajati totalitarizmu, reči, ne, se jaz sem pa tak, kakor ne, nič te ne ogrožam, jaz pa hočem biti zraven. Zato lahko en patološki človek dobi okrog sebe svoj krožek, ne?
ali pa svojo vojsko, ali pa svojo ožjo ekipco. Druga obramba je pa ta, da se zatečeš v sovraštvo in se s tem rabljem boriš navznoter. Poskušaš se mu maščevati, poskušaš mu dopovedati, poskušaš iti z njim v stik. Vse narediš za to, da bi lahko prišel z njim v stik. Kar pa je edina možnost za žrtvo, je pa to, da naredi vse, da ne bi padla v logiko sovraštva. Pomeni, da se ne trudi biti močnejša od rabla, bolj pravična od rabla, da ne skuša se z njim pogovarjati, ampak da preprosto izjoka svojo bolečino, si jo prizna, poišče en varen prostor, v katerem dobrota ni odvisna od dobre vole nekoga ob tebi in naredi vse, da ne sovraži. Ko enkrat postaneš del sovraštva, ko enkrat na sovraštvo odgovoriš in sovražaš nazaj, ker so ti ljudje bili tako hudobni, potem postaneš nekdo, ki ohranja svet, ki ga patološke osebnosti širijo. In največje maščevanje ali pa največja zmaga nad totalitarizmom je ne ostati v sovraštvu. Pomeni, ne si dovolj iti v svet, ki ni naraven za nas. Za nas ni naravno sovražiti, za nas ni naravno biti zagrenjen, tok, zaprt vase, tih in neprijazen. Za nas je naravno, da želimo drug drugega. Da želimo se povezati, želimo si zaupati, bolj ko kruh rabimo sočutje in tega lahko vsak od nas da. In samo eno tako držo totalitarizem ne more zmagati. In notranja razlika med žrtvijo in rabljem je prav te sposobnosti, da se žrtvu lahko odpove sovraštvo. Ne? Pri krstu rečemo, se odpovem delovanju hudega duha. To je sovraštvo. Rabelj pa je sposoben vsega, razen tega. Zato je žrtev vedno tista, kako smo prej slišali, privilegirana in tista, ki bo narekovala, ki bo šlo življenje naprej. Samo če pusti rabla, da ostane v peklu, ki si ga je naredil. Hvala. Hvala lepa. Predzadnja pa nas bo v tem prvem delu javne radijske oddaje Resnica in sočutje v dvorani Zavoda svetega Stanislava nagovorila zgodovinarka, docentka, doktorica Tamara Griser-Pečar. Prosim. Spoštovane gospe in gospodje, nasprotju z avtoritarno diktaturo, ki se zadovoljuje statusom quo in dopušča, da ljudje živijo zasebno življenje, če se ne vmešavajo v politiko, totalitarna država tega ne dopušča. Totalitarna država posega vse pore družbenega in človeškega življenja in zahteva aktivno udejstvovanje po diktatu določene ideologije, in uničuje zasebno življenje. Avtoritarni režim omejuje svobodo, totalitarni režim odpravi svobodo, ugotavlja Hannah Arendt. In nadaljuje, končni cilj totalitarne ideologije ni preoblikovanje zunanjih pogojev človeške eksistence in tudi ne revolucionarno preoblikovanje družbenega reda, temveč transformacija človeške narave same, ki se, tako kot pač je, neprestano zoprstavlja totalitarnemu procesu. Totalitarna oblast odreka ljudem ne samo njihovo sposobnost, da delujejo, temveč prav nasprotno, jih neizogibno posledico, kot da bi bili vsi en sam individuum, naredi za sokrivce vseh ukrepov in storjenih zločinov, ki jih totalitarni režim povzroči. Toliko Hannah Arendt. Mednarodno pravno je nesporno, da je nemška, italijanska in madžarska okupacija Slovenije predstavljala kršitev predpisa o prepovedi vojne v Brion-Kellogovem sporazumu, k kateremu je avgusta 28. leta pristopilo 15, kasneje 60 držav,
celo Sovjetska zveza. Ob tem moramo opozoriti na vojaške napade, na tujo upravo, na to, da so okupacijske oblasti preseljevale in izganjale dele prebivalstva, na streljanje talcev, na koncentracijska taborišča in tako naprej. Slovenci na Primorskem so seveda trpeli že pred začetkom druge svetovne vojne pod fašisti, saj je Antanta obljubila nekatera ozemlja, tudi slovenska, Italiji za vstop v prvo svetovno vojno na njihovi strani. Rapalska pogodba je leta 1920 to tudi potrdila. V Sloveniji ni nobenega večjega razhajanja mnenj od na vse nizkotnih in tudi mednarodno pravno kot moralno neopravičljivih dejanjih fašistov in nacistov, ampak medtem, ko fašizem in nacionalsocializem kot totalitarni ideologiji in sistema naletita na globok gnus, pa je presenetljivo, da velja revolucionarno nasilje proti človekovim pravicam v času tretjega totalitarizma na naših tleh, torej komunističnega režima, še vedno kot manj vredne obsodbe ali celo kot povsem neprimerljiva s tistimi, ki so jih povzročili fašisti in nacisti. Med resnimi zgodovinarji in pravniki je nesporno, da se morajo totalitarni režimi in pojavi ocenjevati po enakih kriterijih, saj različnih fenomenov sploh ne moremo definirati, jih uvrstiti in klasificirati, če jih ne primerjamo. Primerjava seveda ne pomeni enakosti, saj je vsak dogodek edinstven. Pri nas pa smo priča relativizaciji zla. In če nekateri od nas zgodovinarjev vztrajamo na tej ustaljeni metodi primerjave, potem se takoj pojavijo očitki, da hočemo revidirati zgodovino pisje. Taki očitki se pojavljajo tudi strani poklicnih zgodovinarjev določene provenjence. Mimo grede, tudi revizija je delo zgodovinarja. Če odkrije nova dejstva, nove verodostojne dokumente, ki spremenijo prikaz nekega dogodka v preteklosti, potem je njegova dolžnost, da svoj prikaz spremeni. V našem primeru pa, ko je bilo zgodovino pisje dolga desetletja orodje komunistične ideologije, je taka revizija prepotrebna. Naj navedem nekaj skupnih značilnosti totalitarnih režimov, ki seveda motijo tiste, ki primerjavam nasprotujejo, ker preočitno izstopajo paralele med totalitarnimi režimi. Prevladujoča ideologija, osebni kult diktatorja, podreditev posameznika skupnosti, polastitev celotnega prebivalstva, enotnost dveh oblasti, enostrankarski sistem, nesvobodne velitve, permanentne kršitve temeljnih državljanskih in človekovih pravic, popolno obvladovanje medijev, umetnosti in znanosti, policijska država, tajni zapori in tajni uradni listi, koncentracijska in delovna taborišča, militarizacija družbe in privilegiji določene kaste, ki je vsaj za komunistični jugoslovanski režim Milovan Đilas imenoval novi razred. Ta oznaka je brez dvoma zelo točna, ker dejansko gre tukaj za popolnoma nov razred, ki ga ne obremenjujejo tako imenovane krščanske vrednote oziroma vrednote, na katerih temelji zahodni demokratični svet in tudi današnja Evropska unija. V Sloveniji so si komunisti po drugi svetovni vojni oblast zagotovili tako, da so med vojno večplastno svobodilni boj proti okupatorju izrabili za svoje načrte prevzemanja oblasti, ga ponaredili in izrabili zase. Uspelo jim je, da so svobodilni boj izenačili s komunističnim odporom in zastopnike nekomunističnih tokov izločili kot kolaboracioniste. V Sloveniji na politični ravni ni bilo prave prelomnice med totalitarnim režimom in demokracijo. Citiram korespondenta Frankfurter Allgemeine Zeitung Karla Petra Švarca, ki je napisal, da so v Sloveniji komunistične strukture živahno preživele.
nedeljski izdaji istega časopisa pa je poudaril, da sodniki, ki so nekdaj sprejemali politične obsodbe, še vedno uradujejo. In isti žurnalisti, ki so jim ploskali, pišejo še danes uvodne članke. Isti ljudje, ki so prej predpisovali marksizem in jugoslavizem, sedaj poučujejo o liberalizmu in parlamentarizmu, o delniškem pravu, o svobodi medijev in pomenu državljanske zavesti. Ker je tretji totalitarni režim trajal najdalj časa, je pustil najhujše posledice, ki jih močno občutimo še danes. Povzročil je najmanj 15 tisoč umorov slovenskih vojnih ujetnikov in civilistov, ter po vojni seveda, ter okoli 100 tisoč pripadnikov drugih jugoslovanskih narodov. Bilo je več kot 16 tisoč političnih obsojencev in najmanj 25 tisoč političnih zapornikov. K temu je potrebno prišteti še izgone prebivalcev nemške in madžarske narodnosti, pa tudi slovenskih družin iz obmejnega pasu. Poleg tega je 17 tisoč beguncev zapustilo Slovenijo leta 1945, tudi velik del intelektualcev. Premoženje mnogih je bilo razlaščeno, obsojenih beguncev, cerkve, kmetov, obrtnikov in podjetnikov. Zgodovinar Milko Mikola je prišel v knjigi Rdeče nasilje do zaključka, da je bilo vseh žrtev nasilja prebivalcev Slovenijo nekaj več kot 100 tisoč. K temu pa ni prištev še družinskih članov in drugih sorodnikov, prijateljev in sploh vseh tistih, ki so bili prikrajšani na en ali drug način, ker se niso mogli šolati, ker niso mogli uresničiti svojih poklicnih želja, pa tudi, ker so bili izpostavljeni indoktrinaciji in propagandi. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Tamara Klister Pečar. Zadnji pa nas bo v tem uvodu nagovoril filolog in človek, ki je po koncu vojne prestal grozote taborišča Teharje, profesor Justin Stanovnik. Prosim. Tudi jaz želim vam vsem lep večer in izražam veselje, da ste se v tako velikem številu udeležili tega sestanka, te skupnosti. Torej, jaz sem tukaj nekaj napisal. Najprej nekaj, kar govori o Slovencih in slovenski usodi. Potem pa še nekaj, ene tri, štiri dodatke, ki jih bom morda lahko, da je pozneje prebral, ker bi želel, ker so pač iz tega časa. Najprej bi to rekel, da so, govorimo o totalitarizmih, ne, to je fašizem, nacizem in se mi zdi, da je treba nekaj poudariti, namreč, da mnogi ljudje mislijo, da vejo, kaj je to bolševizm. Jaz bi vam rekel, da zelo malo ljudi ve, kaj je bolševizm. In morda, to je seveda strašno, tragično in zelo slaba popotnica za prihodnost, evropsko in svetovno. Če tega ne bomo razumeli, kaj to je, jaz bi tako rekel, nekaj knjig sem prebral in sem tudi, bi rekel, malo gledal, kje je kakšna knjiga o bolševizmu. Pa bi skoraj upal, se rečem, morda bi se rekli to predrzno in grobo in tako naprej, ampak jaz bi rekel, da take knjige še ni napisane. Torej, bolševizem je nekaj, kar
ljudem ne dovoli, da bi to tako mislili, da bi čutili, da so tam prav pri dnu. Zdaj vedo, kaj to je. In to dejstvo, da smo doživeli nekaj, da je Evropa nekaj doživela, Evropa, in nekaj, kar ne razumemo, je to nekaj, bi rekel, strašljivega, veste. Ker natančno, kaj mora človeštvo napraviti, bi videli takrat, kada bi videli, kaj je to bolševizem. Bolševizem je nekaj, mislijo vsi, da je to nekaj družbenega, da je to nasilje posameznikov nad posamezniki, skupin nad skupinami. To je neke vrste upor. Bolševizem je neke vrste upor. Nastal je enkrat, začelo se je tam v 15. 16. stoletju z vsem mogočimi izstopi iz civilizacije in potem v francoski revoluciji z jakobinizmom in tako naprej. V glavnem je to bil upor. To je bil zares tisti upor, o katerem nam preberejo v cerkvi, ne vem točno, daj mogoče enkrat proti koncu leta, ko mislim, da Kača nagovarja oba prva človeka, naj vendar jesta tistega drevesa, ker potem se vama bodo odprle oči in bosta kakor bogova. Tole ljudje, ki so sprejeli bolševiško doktrino, bolševiško oznanilo, bolševiški kredo, so doživeli, so realizirali v sebi prav kmalu, če ne takoj, pravi upor. Non serviam, ne bom služil. Res se je to ponovilo, postali so bogovi. V čem? Da so lahko vse naredili, kar so hoteli. Brez muke. Brez muke. To seveda niso bili samo bolševiki, taki so bili tudi nacisti. Nekje sem bral v eni posebni, na eni posebni konferenci, mislim, da je bilo to januarja 42. leta, Wannsee, ne, nekje v Berlinu, tam je Himmler s svojim ljudem govoril, eno uro in pol so rabili za vso izvedbo nacističnega terorja od Berlina do Moskve, so rabili za dogovor eno uro in pol. In je takrat Himmler rekel svojim ljudem, tole, moram od vas zahtevati nečloveško nečlovečnost. Vedel je, da je nečlovečnost premalo, ker človeka to premakne, ko vidi eno zelo, zelo hudo trpljenje. On je to vedel in je zahteval od njih nečloveško nečlovečnost. To pa je izstop iz naše vrste. Torej, kaj to je? Jaz se čutim, veste, da ljudje tega problema ne vidijo, da visoke ustanove, ki jih je na tisoče po Evropi in Ameriki in Avstraliji po civiliziranem svetu, ne organizirajo tega dela. To je tudi en znak našega časa, da jih ne, ljudi ne zanima, da bi rešili bistvene probleme, ob katerem se je pravkar minula zgodovina spotaknila tako grozno. Tako da, važno je recimo ena spremljajoča okoliščina. Recimo nekje sem bral,
da je od mnogih geštapovcev, SS-ovcev in tako naprej, da sta samo dva doživela konverzijo, spremenjenje. Eden je bil tisti nemški zastopnik Nemčije na Češkem, pa so ga potem češki patrioti so naredili atentat in je 8 dni umiral in v tistih 8 dneh je naredil to. Ta predstop spoznal je, kaj je naredil in tako. To je eden. Drugi je nekdo, ki pa je doživ konec vojne in je potem v Nürnbergu vojiči, ko je čakal na usmrtitev, tudi naredil ta korak. Samo dva. Tako malo je spreobrnen. Zakaj? Zato, ker se ljudje spremenijo svojo substanco. Ta substanca ni več človeška, je drugačna. Zato, da pri nas nimamo ene temeljite, natančne, poglobljene, vse obsegajoče študije o tem, kaj je bolševizm, je to nekaj nenavadnega. Da se velike inštitucije, kot so akademije, se poskušajo, da se ne zavejo tega in ne dosežejo, da bi se to zgodilo. Zato živimo v dobi, ko smo nekaj doživeli, nekaj, kar nas nadaja z grozo in odporom in ne vem kaj že vse, pa ne vemo prav natančno, kaj to je. Prostite, je toliko o tem. Zdaj bom pa tisto prebral, kar sem mislil, da bi moral za Slovence. Potem v drugem delu bom pa še tiste slike, 3-4 slike, ki sem jih na kratko navedel, bom tudi poskušal pred vami jih predvajati. Zdaj pa tole, prosim. Slovenski bolševiki, ki so s pobijenjem Slovencev, morali bi pravzaprav reči slovenskih katoličanov, tega se v Sloveniji ne ve, da smo breme bolševiške agresije prenesli slovenski katoličani. In zato imamo slovenski katoličani glas, ki bi ga morali biti drugačnega, ker smo mi nosili odpor zoper to. In bi bilo prav, da se to pove in to dokaže. Torej, morali bi reči slovenskih katoličanov, na rafiniran način hoteli doseči, 2 cilja so bolševiki hoteli doseči. Da jih prvič, da bi jih odstranili, katoličane, se jih to pobijali, in tako že takrat poskrbeli, kako se je izrazil Edward Krdel v nekem pismu, ki ga je pisal v Dolomite. Rekel je Jaki Avšiču, ki je bil nekako vojaški komandant, korenje za te stvari skrbel, in je rekel, pazite, ne boste nehali zasledovati svoj cilj. Ta cilj pa je bil, kot je naš prijatelj Maček nas poučil. Torej, ta stavek pa je bil, storite, da se bodo bali. Pomislite, storite, da se bodo bali. Kjerkoli ste, poskrbite, da se bodo vas ljudje bali. In je Krdel pisal Jaku Avšiču v Dolomite, med drugim tu napisal ta stavek, da bi bili jutrišnji dnevi za nas lažji. Pomislite, jutrišnji dnevi, 45, 50, 60, 70, da bodo naši dnevi lažji, zdaj poskrbite. Torej, to so hoteli obenem, pa so jih hoteli kompromitirati pri zaveznikih s tem, da bi jih prisilili, da bi se branili z italijanskim orožjem in da bi se zato nad njimi maščevali tudi zavezniki, morda že takoj, prav gotovo pa ob koncu vojne. Tako so slovenski bolševiki ustvarili položaj,
na katerega so se slovenski katoličani odzvali tako, kakor je tak položaj razumel šesti predsednik države Izrael, Begin. Ta je nekoč rekel, ljudje ne bodo nikoli več pasivne žrtve. Katoličani so nekaj časa prenašali, da so jih ob večerih in ob nočih pobijali, potem pa niso hoteli biti več pasivne žrtve in so se uprli. Samo to, kar so Izraelci kot osnovna tema države proglasili. Torej, to pripombo imamo lahko za svojevrstno podporo slovenskemu odporu proti bolševiškemu totalitarizmu. Ko skušamo nekoliko razumeti, kako je bilo mogoče, da so bolševiki moralno tako neselektivno izdelovali svoje sredstvo za vzponno oblast in potem, ko se je vzpon začel, natanko tako neselektivno izbirali med tistimi, ki jih je prenašal čas, bi bili nemalo veseli, če bi kje naleteli na knjigo, ki bi nas o tem poučila. Toda te knjige tudi za slovenske razmere ne boste nikjer našli. Torej, bolševiško zagonetno biti je mogoče vsaj nakazati z dejstvom, da so v zgodovini vsaj do sedaj vse revolucije dobili. Vse revolucije so dobili. Po revoluciji pa vse države, ki so jih zgradili, izgubili. Zakaj? Ker so bili zaradi tega osnovnega človeškega upora nagrajeni s tem, da so postali mojstri manipulacije. Veste, kaj se reče po slovensko manipulirati? V rokah vrteti in prekladati z ene roko v drugo, dokler človeka nimaš na tistem mestu, kot ga hočeš imeti. To je manipuliranje. Politika je pa najvišja modrost, ki ni pretvarjanje človeka in stvari, ampak doseči, da bodo stvari takšne, kot so prišle iz Božjih rok. In da bo človek tak, kot je prišel iz Božjih rok, da prav, tisto, kar mora biti, da bo družina to, kar je prišla iz Božjih rok. In tako naprej. To je politika. Manipulacija je pa spreminjati v družino, da bo postala faktor tvojega obstajanja, kjer si. Torej, njihovo zagonetno bitje mogoče vsaj nakazati z dejstvom, da se v zgodovini vsaj do sedaj, to sem že rekel, vse revolucije dobili, po revolucijah pa vse države izgubili. Prosim, to je pričakoval, da bo leta 90-ga, pravzaprav že 80-ga, tak imperij, kot je Sovjetska zveza, začel propadati samo od sebe, znotraj. Še največ jasnosti se bo razlilo po vas, če boste prebrali kakšno genialno pripoved, recimo Bese. Roman ruskega pisatelja Fjodora Mihajloviča Dostojevskega. Ko ga boste odložili, boste imeli občutek, da se nahajate v nekem svetu, ki je sicer umišljen, ki je roman, obenem pa na nek način zelo, zelo resničen in vam pravzaprav že dolgo znan. Še enkrat, če dovolite, bi vam priporočil, če kdo še ni prebral Besov, naj jih prebere. Priporočil sem ta roman zelo veliko ljudem in še nisem našel človeka, ki bi rekel, da ga je razočaral. Torej, v Besih imate to, kar se je v Sovjetski zvezi zgodilo 50 let. Besi so išli v 1870, to je pa revolucija, bolševiška revolucija 17. leta, spravo približno 50 let. Tudi kljub povedanemu ni mogoče reči, da bolševiki niso imeli stičnih točk z evropsko zgodovino. Tudi sami, predvsem pa Rusi, so se pogosto sklicovali na francoske jakobince. En, dva stavka samo. Kot pravi zgodovinar Jonathan Israel v svoji zajetni knjigi Revolucionarne ideje, pravica človeka in Robespierre, je francoska revolucija mogoče razložiti predvsem z radikalnostjo francoskega razsvetljenstva. Vse zgodbe o davčnih krizah, o denarnih krizah, o zemljiških krizah, vse je to odveč. Bistvo je bilo radikalnost francoskega razsvetljenstva. Ne angliški, ne nemški, ne ameriško razsvetljenstvo ni bilo tako, bi rekel, radikalno kot francosko.
Spričo te zveze omagajo vse druge. V tem duhu je v srednjem mestu dobila in tam svetila beseda vedeti. V prvi polovici 18. stoletja so se po Franciji začele širiti družbe za mišljenje. In leta 1793, ko so jakobinci dobili vodstvo francoske revolucije, takrat jih je bilo že 2000. In vodil je teh 2000 društev, ki so bili posebej, kot sem prej rekel, nabiti z idejo vedenja, uporništvo in tako dalje, so jih vodili iz Pariza. Bila je to že partija. 1793. leta so Francozi že imeli partijo. Torej, nastalo je nekaj, kar je bilo vedno bolj podobno partiji. Besede vedeti, misliti so postali nosilki novega družbenega samozavedanja. Važno pa je bilo predvsem to, da je duh, ki je želel iz teh dveh besedi vedeti, misliti, zlasti po izbruhu revolucije, dobil vedno bolj protikrščanski značaj, samo v Franciji. Ne v Nemčiji, ne v Angliji, ne v Ameriki. Samo v Franciji. Pisatelj Gita Ionesco, napisal tako knjigo približno te vsebine, pravi, da sta v treh revoluciji, angliška in ameriška ostali v krščanskem političnem konceptu, francoska pa je bila v jedru svoje biti protikrščanska. Potem pa je navedel še radikalnega zgodovinarja revolucije Mišleja, ki je to opaženje takole izrazil. Zgodovina. Na prizorišču vidim samo dve dejstvi, dve načeli, dva igralca, dve osebi, krščanstvo in revolucija. Tukaj se je že pokazalo to, kar je dopozneje v vseh bolševiških revolucijah. Pri nas je bilo samo, tudi samo to. Boj proti katoličanom, boj proti krščanstvu. Še danes to vidite. Ja, in tako dalje. Še bolje, klasično bi morali reči, ali pa celo nesmrtno in nedosegljivo, pa je Tocqueville, Aleksej de Tocqueville, potem, ko se je nekega dne cel dan mučil s pojmom francoske revolucije, zvečer prijateljem napisal eno pismo, ki se jim pa zdi, da je resnično, nimam namen kakšnega uspeha, ampak to je tako besedilo, 20-15 stavkov, to je tako besedilo, da bi človek moral obstati. Jaz bom samo en par stavkov prebral. Odkot prihaja ta pobesnelost, je rekel? Kdo jo je izzval? Kdo jo je naredil tako učinkovito? Kdo jo nadaljuje? Pisal je 1840. Francoska jakobinci so bili pa 1793. Se pravi 40 let prej, 50. Še zmerom smo namreč med istimi ljudmi, pomislite. Čeprav so okolične drugačne in razmnožili so se po vsem civiliziranem svetu, duh se mi izčrpava, ko hočem dojeti čisti pojem tega predmeta in poiskati sredstvo, da bi ga dobro naslikal. Neodvisno od vsega, kar je mogoče v francoski revoluciji pojasniti, je v njenem duhu nekaj nerazloženega. Pravi, otipavam ta duh, ga nekako skozi tuje telo, ki mi onemogoča, bodi se, da bi se ga zares dotaknil, bodi se, da bi ga videl. Res je to nekaj edinstvenega. Ko smo videli, kako so naši bolševiki začeli voditi revolucijo 41-45, smo se to sprašovali ne s temi finimi besedami, ampak čudili smo se, odkot ljudje s tako doslednostjo, s tako doslednostjo, s tako prizadevnostjo, s tako natančnostjo, s tako inventivnostjo. Odkot? Kot pravi, duh se mi izčrpava. Vidite, to je rekel Aleksej de Tocqueville. Duh se mi izčrpava. Dobro se vidite.
Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, drage gledalke, spoštovani gledalci, spremljate javno radijsko oddajo na temo Resnice in sočutje, ki poteka v dvorani Zavoda svetega Stanislava v Šentvidu nad Ljubljano. Naši gostje so dr. Janez Juhan, Judita Treven, doktorica Katarina Kompan-Erzar, doktorica Tamara Griser-Pečar in profesor Justin Stanovnik. Spoštovani gostje, sedaj bi vas prosil za kratke odgovore, potem bomo k sodelovanju povabili tudi vse, ki so se nam pridružili, s kakšnim komentarjem, s kakšnim vprašanjem. Gospa Treven, zapisali ste, da je v našem narodu potrebno ponovno obuditi sočutje, ki bo temeljilo na resnici, in če k temu dodam še priznanje napak, gotovo ni nič narobe. Ja. Sočutje samo vidim kot neko vstopno točko. Ta misel ni originalno moja. To misel sem zasledila pri pokojnem akademiku doktorju Jožetu Trontlju, ki pravi, da nas bo sočutje odrešilo. Sama vidim, da je to začetek nekega procesa, oziroma tako, kot sem že dejala, vstopna točka, da pa mora ta proces dlje od samo sočutja. Tu smo se šele začeli pogovarjati pravzaprav. Problem je bil, da smo o teh zločinih in o teh travmah govorili pretežno tisti, ki smo doma iz tistih krajev oziroma tistega predela Slovenije, kjer je bilo trpljenje ljudi največje. To je pač Notranjska in Dolenjska. Da pa je razmišljanje ljudi, ki so prihajali iz ostalih predelov Slovenije, kot so naprimer Štajerska, Koroška, Primorska, nekako bilo, dajte na mir že s tem, to je pač so vaše stvari, mi pač želimo iti naprej, mi nismo imeli nič s tem, pri nas je bil režim seveda drugačen, pri nas so zelo povzročali nacisti, pač razmere so bile drugačne. Nekako niso hoteli razumeti nas, Notranjcev in Dolenjcev, ko smo govorili seveda po pripovedovanjih naših očetov, jaz osebno tega nisem doživela. In je nekako se pojavilo, jaz mislim, eno osnovno vprašanje, kako to, da ni sočutja, osnovnega sočutja, saj smo vendarle vsi Slovenci. Tu smo začeli smo s sočutjem. Menim pa, da mora to iti naprej. Menim, da je ob sočutju potrebno se tudi spraševati, kdo je odgovoren za vse to, poiskati krivce, se soočiti s tem zločinom in zločinci med nami. Žal, pri nas ni bilo niti ene obsodbe, žal. Zdaj imamo prve ovadbe v Avstriji vložene. Večina vem, da je mrtvih, ne glede na to. Obsoditi treba zločini in zločine take, ne kličemo pa po maščevanju. Tega nekako v nas ni. Ne v naših svojcih, ki so tudi osebno doživeli, niti v nas potomcih. Ne želimo maščevanje, želimo pa neko pravičnost ob zavedanju, da najvišja oblika pravičnosti, vse, če gledamo po krščanstvo, je ljubezen. Ljubezen pa vključuje tudi pravičnost. Hvala lepa in gotovo bomo prišli do tega sočutja tudi takrat, ko bomo spoznali o tej tragediji, da je to narodna tragedija, da ni to tragedija samo Gorencev, Notranjcev in ostalih, pa da se ostalih ne tiče. Gospa Kompan-Erzar, trije totalitarizmi so se nas dotaknili, smo bodo slišali, nekako pa se jih, vsaj zdi se, bomo še dolgo otepali. Zakaj? Je to notranje spoznanje res tako dolgotrajno? Ja, to je tako dolgotrajno. Bolj nenaravno nasilje, ko je, bolj nečloveške smrti, bolj
kruto divjanje, ko je bilo tem človekom, tem ljudem prizadejano, teže se s tem soočiti. Ne zato, ker ne bi vedeli, kaj je prav, pa kaj ni. Sej to vsi vemo. Ampak priti do te popolne ničelne tolerance do nasilja pomeni res priti v stik svojo notranjo bolečino. In jaz doskrat marsikomu ne bi prvošla, da bi čist do konca v stik s tem prišel, ker to res boli. Tisto, kar pa lahko kot družba naredimo za eno našo osnovno zrelost, za eno, v bistvu tudi za preživetje konc koncev, je pa to, da spletemo med seboj vezi zaupanja, sočutja, predvsem sočutja do otrok. Ne, da zdaj, ne, mi smo z eno bolečino živimo in zdaj, ker smo mi zasedeni s to bolečino, lej, mislim, ne mi zdaj govori, to je šmel zelene kavbojke ali rdeče, mislim, bod vesel, da imaš dve nogi, ne. To je ta grobost, ko se ne hote prenaša naprej. In ljudje imamo samo dve možnosti, ali gremo vase, ali pa gremo proti drugmu. In ni dva se pomeni, jaz tisto, kar se mi zdi, da je zrelost ene družbe, je reč, oprostite. Žal mi je, da ste morali dati to skozi. Mogoče sem peta generacija po tej travmi, ko se je zgodila. Ampak mogoče sem na mestu, iz kjer ga lahko rečem, rad bi se upravičil, rada bi se upravičila. Več kot to jaz mislim, da itak ni možno. In druga stvar je, ne popuščati pod pritiskom te strahu in ena vdanosti v to, da je sovraštvo močnejše. Ni. Je kruto, je boleče, je popolnoma nedopustno. Ampak nikoli ne bo močnejše od enega pristnega stika. Ko veš eno mamo z enim otrokom, ko veš dva človeka, ki imata stik med sabo, ni ničesar, kar bi lahko bilo močnejše. Jaz mislim, da je to tisto, kar je pred nami, da ustvarimo zase in za svoje otroke. Hvala lepa. Gospa Griser Pečar, zdi se, da imamo pri merjenju totalitarizmov, predvsem na državni ravni, dvojne vatle. Z enimi merimo nacizem in fašizem, z drugimi komunizem. Prav ta beseda pa se redko prikrade v govor kakšnega visokega slovenskega politika. Zakaj je to tako težko? Si še ne upamo priznati vseh teh grozot? Je 25 let premalo? To ne bi rekla, da si ne upamo, en del ljudi si to upa, seveda, da drugi pa ščiti svojo lastno zgodovino. Mi nismo presekali leta 90-91 s preteklostjo, isti ljudje so ostali na pozicijah, in se mi zdi, najprej so čakali, kaj se bo zgodilo in ker se ni ničesar zgodilo, postajajo vedno močnejši in vedno bolj dvigajo glavo in mi se vedno bolj približujemo spet časom, za katere smo mislili, da so za nami. Pred nekaj dnevi sem v nemški televiziji poslušala hčerko Nemcova, ki ga je prav gotovo, o tem sem globoko prepričana, dal likvidirati Putin. In to, kar je ona pripovedovala, me zelo spominja na to, kar se dogaja pri nas. Tudi Nemcova so vlačili okoli po sodiščih, ga obsojali in mu pritikali vse sorte. Se vam ne zdi, da se to pri nas tudi dogaja? Kaj storiti? Kako to preseči? Torej je sploh mogoče? Moji predgovornici dala prav. Mislim, da nas je toliko, da moramo enostavno nehati se bati. In da moramo enostavno stvari oceniti take, kot so. In se postaviti po robu temu, kar se dogaja. Seveda ne silo, ampak odločno. In brez tolerance do tega, kar se dogaja pri nas. Hvala lepa. Gospod Hvala. Gospod Stanovnik, vsi trije izmi so bili velika tragedija za naš narod, a posledic še nismo odpravili in tudi ne kaže, da jih tako hitro bomo. Smo začeli iti po tej poti sprave z napačnimi koraki? Ja,
Torej, to je seveda zelo komplicirano vprašanje, namreč treba bi ga bilo identificirati na terenu in premisliti, kako je to šlo. Ja, ampak jaz bi rekel, da ne smemo pozabiti, da so nam leta 45. pobili elito. Ne samo intelektualce, ampak tudi preproste fante, ki so rasli v senci neke velikega nauka, verskega, neke filozofije in tako, in so bili resnična elita. In ti ljudje, teh ljudi ni več. Tam, kjer so nekoč bili, tam je prazno mesto. Ne smemo pozabiti, da je šlo 10.000 ljudi, se je izselilo, ne? 15.000, 20.000 jih je bilo v različnih časih odstranjenih, koliko je rekel kardel, ne? In kar je ostalo, je neka druga elita, ki je nastopila to mesto, ta elita pa nima tradicije in je že od vsega začetka vedela, da služi. In s tem, ko je služila ljudem, ki so bili odgovorni za tako in tako početje, za tako in tako stanje, so se sami kvarili. Sej, recimo, znani intelektualci se tako obnašajo, da boš imel z njimi velike težave, če boš mu hotel dokazati, če se ti bo kdaj posrečilo, neko situacijo reducirati na evklidski stavek, nič ne bo pomagalo. Ne smemo pozabiti tudi, da jim je oblast, je temu svetu, ki je služil, je napravila udoben prostor. Bistvene stvari se niso, o bistvenih stvarih se ni govorilo. Ne pozabite, ko so domobrance pobili 15.000 ljudi, in ko so mediji, služinčad medijska, zvedela, kaj se je zgodilo, so z velikim navdušenjem nadaljevali delo po časopisih in po revijah. Poglejte, recimo, da takrat niso vedeli. Vedo pa danes, kako to, da ni nekoga, ki bi stopil na forumu in rekel, ljudje božji, jaz sem pa to in to počel. Pri nas niso radikalne vprašanja. Mi vsi nastopamo, jaz mislim tukaj predvsem sebe, z željo, da bi podzavestno željo, da bi sprejemljivo govoril. Ampak ne, treba bi bilo izgovarjati jasne stavke, ki človeka ustavijo, da začne misliti. Tako je, kot je rekel Václav Havel, vsi smo krivi. Sem z neko znanko pred 20 leti, se mi zdi, pred 15, govoril, da je bila pri frizerki. Ne? In da so tam dve, ona se je že odpravljala, rekla, končala, tam so bili neki dve dami pod haubo in je ena rekla, ne, en drugi, še premalo so jih pobili. Se poznate to znano frazo, ne? Še premalo so jih pobili. Sem rekel, a si ti mogoče kaj rekla? Ne, nič ne rekla, ne. Oblekla se in šla ven. Takih prizorov je bilo v Sloveniji na milijone. Zato pa je tako. Kot je rekel Václav Havel, vsi smo krivi. Hvala lepa. Gospod Juhan. Gospod Juhan, na kakšen način pa torej komunizem v Sloveniji postaviti ob bok nacizmu in fašizmu in tudi kako gledate na resolucijo Evropskega parlamenta, v Sloveniji je nismo bili sposobni potrditi na državni ravni. To gotovo ni dobra popotnica za spravo. Ja, jaz sem izredno večerno, čudovitega večera vesel, ker
ste vsi sogovornice in sogovornik izpostavili to resnico in bolečo resnico naše popreteklosti. Leta 1995 smo se prvič tukaj zbrali, sem jaz sklical tudi politike in takrat je nekdo rekel, zakaj nismo poklicali tudi politikov, tako imenovane leve provenjence, pa sem jaz rekel, mi smo komaj nekako stopili lahko na pozornico in spregovorili. Če danes pogledam na to, mislim, da smo morda naredili korak naprej, ampak še vedno moramo govoriti in govoriti in govoriti tudi naši javnosti, predvsem pa govoriti sebi. Mislim, da moramo govoriti sebi in seveda, če postavljate to vprašanje, rečem, da tudi Evropa mora govoriti sebi, tudi ravno Applebaumu, ki sem jo omenil, s njeno knjigo Gulag, recimo pravi, da imajo ljudje in gospod Stanovnik je seveda to briljantno izpostavil zelo čudno mnenje o bolševizmu, primerjalno z nacizmom in tudi v Evropi ni šlo tako gladko to skozi, pri nas seveda tudi se nismo s tem seznanili. Ampak ne glede na to, jaz imam upanje in zato tudi se vse skozi in vse posod, ker se lahko za to zavzemam, da, kakor je lepo rekla Katarina, izražamo pogum, pa tudi gospa Grizer Pečarjeva, da izražamo pogumno svoje stališče do vseh teh problemov, do teh bolečih problemov, da izzovemo tudi druge. Zato jaz tudi izpostavljam to trpljenje rabljev, ki so 20, 30, 50 ali pa morda še več let, nekateri še danes, trpeli in trpijo, da to dojamemo in seveda, da tako slovenski narod dojame, v kakšne kletko smo ujeti, zelo lepo nam je to tudi Katarina izpostavila ali pa tudi Judita prej. Mislim, da to je tisto, kar moramo dojeti in se nehati bati, povejmo si na glas, kje smo in poglejmo v prihodnost, da hočemo biti drugačni. In če bomo s to vero in s tem upanjem šli naprej, potem je tudi upanje za slovenski narod in jaz mislim, da stvari gredo v to smer. Hvala lepa, spoštovani gostje, nekaj vprašanj na temo resnice in sočutje. Nekako smo se na prvi okrogli mizi dotaknili sočutja v družini, pa pri posamezniku, na drugi okrogli mizi v izobraževalnih ustanovah, tokrat pa bi se predstavili v civilno družbo. Gospa Kumpan-Erzar, kakšno vlogo imajo po vaše pri sočutju in tudi resnici lahko civilno-družbene organizacije, kakšen je lahko njihov domet po vaše? Jaz mislim, da imajo civilno-družbene organizacije najmočnejši domet, kar ga je možno imeti poleg družine. Zaradi dveh stvari. Eno zato, ker ponavadi delajo brez denarja, kar je velika, velika svoboda in nekdo, ki se pul za denar, se ne more pogovarjati z nekom, ki naredi brez denarja, pomeni, ti ne more tudi preprečati, da to narediš. Druga stvar, ker pobude, ki prihajajo iz enega prijateljstva, iz povezanosti, iz sočutja drug z drugim, iz, ne vem, želje po tem, da bi ta prostor oblikovali s tem, kar verjamemo, s tem, kar se nam zdi, da prinaša življenje, ne more biti povoženo, ker ni proti nekomu, ni zato, da ne bi oni, bomo pa mi. Ampak je, glej, tako je. Če jaz želim, ne vem, če vidimo, da je lepo poslušati en lep koncert, zakaj ga ne bi imeli? Če vemo, da je tok neizjokane bolečine, zakaj ne bi postavili ene svečke, pa ob ne izmolili? To so stvari, ki so bistveno globje od tega, da čakaš dovoljenje, ki tega da denar, institucija, ne vem, direktor, predsednik, kdorkoli. In stvari, ki prihajajo iz srca. In vse, kar pride iz srca, kar pride kot ena želja po lepem, je vedno nepremagljivo. Hvala lepa. Gospa Grizer Pečar, nekako nimamo v Sloveniji mnogo civilno-družbenih organizacij, ki bi se ukvarjale s polpreteklo zgodovino. Tudi mislim, da država ni imela posebnega posluha za njih. Hvala Bogu za svetlo izjemo, študijski center za narodno spravo in še nekaj jih seveda najdemo. Ampak vseeno, zakaj so vse te organizacije, ki delujejo, pomembne in tudi kaj po vaše lahko prispeva zgodovinska stroka? Ja, seveda, zgodovinska stroka lahko prispeva k temu, da vse, kar se je zgodilo v preteklosti in ti dokumenti in pričevanja pridejo na dan, na mizo.
In to smo videli, ko smo se borili proti noveli arhivskega zakona, kako krčevito so branili pravzaprav storilce, ker sedaj se soočamo ravno s tistimi težavami, ki smo jih predvidevali, ko smo pozorno prebrali to novelo. Namreč novela arhivskega zakona nam dela težave pri pridobitvi dokumentov, da bi lahko raziskali poglavja, ki so še neraziskana. In pri nas je bilo 80% arhivskega gradiva uničenega, v vzhodni Nemčiji v primerjavi samo 5. In še to so skušali seveda zakriti, zato ker vedno znova prihajajo podatki, kot vidimo, je zdaj na sodišču v Münchenu, sodijo storilcem, ki so prihajali iz naših krajev. Torej, edina možnost, po mojem mnenju, je, da odkrijemo vse, kar je mogoče, šele potem lahko pride do neke sprave, če bomo prišli do tega. Hvala lepa. Gospod Stanovnik, je mogoče stopiti danes na neko iskreno pot resnice in sočutja? Vidite možnost in kje ter, kako lahko k temu pomagajo posamezne organizacije? Ja, seveda lahko pomagajo, ampak mora se v njih razvijati pravi duh. Koliko pa jaz te organizacije poznam, so pripravljene sicer kamiti, kakšno besedo reči, kakšno zgodbo poslušati. Kot rečeno, v začetku sem povedal, razumeti stvari, to pa ni tako, bi rekel, priljubljen slovenski predmet, da bi se ljudje trudili, da bi razumeli. Tudi sočutje je od tega odvisno. Sočutje je pravzaprav neka oblika razumevanja, nekega bitja, ki v dometu tvojega videnja trpi in veš, da mu je po svojem spominu, veš, da mu je hudo. Se mi zdi, da je preko intenzivno življenje. Pri Slovencih je intenzivno življenje premalo razvito. Brez intenzivnega življenja ne bomo nikamor prišli. Poglejte, tista zgodba v Hudi jami, ne, ko je tisti človek, ki mu rečemo ubežnik, ko se je pod stropom eno mehno med naloženim materialom pa med stropom, se je kopal počasi tisti kanal, po katerem se je plazil, kar naenkrat je pa prišel do betonske pregrade. Ni vedel, da je 90 cm debela, ampak čutil je, da je konc. Ne? In je pravzaprav omahnil dol in umrl. Ne vem kaj, no, kako to, da narod tega ne razume, kako to, da ljudje tega ne uvidijo, kako to, to se pravi, da je naša kultura v celoti. Infinitizmalni delčki kulture niso taki, da bi take ljudi vzgajali. Premalo odkrito govorimo, premalo poglobljeno. Premalo. Premalo poglobljeno. Hvala lepa. Gospod Juhant, kaj pa organizacije znotraj cerkve? Kaj pa organizacije znotraj cerkve, profesor Juhant? Jih je veliko, a se nekako zdi, da se s temi vprašanji ne ukvarjajo preveč, z izjemo, da nima Komisija pravičnosti in mir pri Slovenski škofovski konferenci. Bi lahko bilo več tega odziva tudi v cerkvi? Ja, seveda. Jaz osebno veliko, kolikor je pač mi dopuščeno, ampak se tu popolnoma strinjam z gospodom Stanovnikom,
da je tudi v naši katoliški cerkvi. Poleg tega, da nekako čutim, da smo mi, katoliška cerkev, to se pravi, naši škofje, naši duhovniki, jaz tudi zraven, ker sem tudi duhovnik, vi, spoštovani verniki, ki ste tudi cerkev, to se pravi, mi vsi v katoliški cerkvi, če verujemo v Boga, če verujemo, da je to, kar so naši mučenci morali pretrpeti, bilo pravzaprav zato, da mi danes živimo, ali ni to pravzaprav naloga, da vsak dan to oznanjamo, da vsakokrat to govorimo na forumih, na naših prižnicah, kjerkoli pa smo, in da poskušamo vendarle njihovo zamolčano resnico postaviti pred ogledalo, zato da se bomo v njem videli tudi mi. Hvala lepa. Hvala. Gospa Treven, kaj vas je na civilno-družbenem področju glede resnice in sočutja do sedaj najbolj presenetilo? Bodi si pozitivno, bodi si negativno. V kratkem času precej stvari. No. Negativno me vedno znova preseneča nerazumevanje, ne imeti ni volje, niti volje, da bi nekdo skušal razumeti, ne upoštevanje argumentov in to, da se pa preko neke zdrave, razumne meje razuma verjame našim medijem, če piše v delu, je to resnica. Kljub temu, da vemo, kako in kaj je, žal pač sem konkretno imenovala naš srednji dnevnik. Vsakodnevno in seveda to, da vidim, kako velika pohabljenost tudi sebe vključujem notri, ker sem prav tako otrok tega sistema in režima. Vendar sem imela to prednost, da sem imela doma pač prave informacije. Moj oče je preživel teharje, tam sta ostala dva očetova brata. Moj stric po mamini strani je tudi preživel teharje, oba zaradi mladoletnosti. En kup sorodnikov je moralo bežati čez mejo. Imam en kup sorodnikov v Argentini. Torej, to sem poslušala od malih nog, pa vendar šele sedaj vidim, kako me je šolski sistem pohabljal iz leta v leto. Da sem šele v zrelejših letih začela selekcionirati informacije in jih primerjati s tistim, kar sem pa slišala doma in v svojih krogih. Da sem vedela, to je res, to, ker se sklada s tem, kar so mi pripovedovali. Če pač nekaj ni bilo v skladu s tem, si vedela, da pač to ni res. Težko je, če nimaš neke osnove, težko je oceniti, kaj je res in kaj ni res. In pri takem stanju medijev, glejte, pohabljenost je zares, zares velika. Po drugi strani, če lahko še pozitivno, ko srečam ljudi, ki imajo zdravo kmečko pamet, to in pa, ko sem se srečala z ljudmi v Novi slovenski zavezi in ko se še srečujem, me pa zares navdihuje, da so nekateri zastavili svoje življenje, svoje kariere, zato, da bi nekako nam dopovedali, kaj se z nami zgodilo, kaj se z nami še vedno dogaja in da bi imeli vedno pred očmi to, kar tu moram pač povedati, ker imamo tukaj današnjega gosta tudi gospoda Justina Stanovnika, ki nas vedno znova opozarja na to, imejte vedno pred očmi te mlade ljudi, ki so v cvetu mladosti padali v jame. To imeti vedno pred očmi.
ti ljudje so mi pa zares velik navdih. Hvala lepa. Spoštovani zbrani, ob sklepu tretje v nizu šestih javnih radijskih oddaj, ki smo jih pripravili Teološka fakulteta Univerze v Ljubljani, Civilna pobuda Resnice in sočutje 1945-2015 in Radio Ognišče, vas, spoštovani gostje, prosim ob sklepu za spodbudne besede, pa začnemo pri profesorju Juhantu. Ja, kot sem prej rekel, se mi zdi odločivno, imamo podlago in posebej govorim zdaj za nas, kristjane, za našo cerkev, vse to pomeni cerkev, ne samo škofje, duhovniki, ampak tudi verniki, vsi smo poklicani in jaz mislim, da je potrebno se o tem veliko pogovarjati. Mislim, da bi morali tudi v cerkvenem okviru s pogovori preganjati ta strah, ki nas veliko krat obdaja in s pogumom tudi drug drugega spodbujati, da se tudi tem širšim družbenim, tudi medijskim in vsem drugim trendom upiramo v zavezanosti resnici in seveda tudi človeškemu sočutju. Gospa Treven. Letos je pred nami pomembna obletnica, 70. obletnica končanja druge svetovne vojne in obenem tudi 70. obletnica velikih pobojev Slovencev, pa tudi drugih narodov. Ne bomo praznovali samo žalosti v srcu. Res je, da pač se bomo spominjali vseh teh žalostnih dogodkov. Žal ne bomo mogli praznovati zmage, kot jo bojo praznovali tisti, ki simpatizirajo z Rdečo zvezdo. Vendarle, mi bomo vseeno praznovali zmago, ker menim, da je moralna zmaga, pa ne samo moralna, zgodovinar Dežman govori tudi o vojaških zmagah. Če bi pač tu na našem ozemlju se vojna končala brez tujih pomoči, potem bi se končala drugače. Praznovali bomo moralno zmago in tudi siceršnjo zmago življenja nad smrtjo. Hvala lepa, gospa Katarina Kompan-Erzar. Jaz bi mogoče samo nadaljevala to vašo misel in rekla, kadar se ljudje soočamo s temo in z grdoto, takrat rabimo nekaj lepega. In tisto, kar premaga temo, je luč. In medij ali prostor, ki nam prinese lahko ogromno luči, je umetnost. Je sigurno glasba, je slikarstvo, je poezija. In če gledamo poezijo tudi teh mladih fantov, ki nekateri so uspeli celo kakšno pesem še napisati, predno jih ni bilo več, lahko čutimo, koliko svetlobe iz teh pesmi prihaja, koliko svetlobe prihaja iz glasbe, koliko svetlobe prihaja iz umetnosti. In ta svetloba razbije temo. Enkrat je svetloba preveč in se temo razkolje. Ne so to zelo verjamem. Hvala lepa. Gospa Tamara Grister-Pečar. Če nadaljujem to, leta 45, seveda pri nas ni bilo osvoboditve. Osvoboditev je za mene nekaj povsem drugega. Mi smo enostavno prestopili iz enega totalitarnega sistema v to drugega. In v dolgih desetletjih, ko so predvsem prevzemali šole, so tudi pohabili možgane moji generaciji. In mislim, da je izredno potrebno, da spodbujamo otroke, da mislijo svojo glavo, da so svobodni, da se sami odločajo, da ne podlegajo vsemu temu, kar bi moralo biti za nami. Da vse totalitarne pojave takoj označimo kot take in da se jim postavimo nasproti. Hvala lepa. Gospod Justin Stanovnik. Jaz sem se zdaj nekako, ko sem to poslušal, spomnil na nek prizor in sicer na zadnje evropske volitve, mislim, so bile lansko leto maja, če se ne motim, ne.
No in so tam razne gospe, ki so bile potem tudi izvoljene, pa nekateri gospode tudi. Zanimivo, veste, so sprašvali jih malo na televiziji, kaj pa je to Evropa, ne? In veste, o čem so govorili? Govorili so o kohezijskih skladih, o službah, o možnosti planiranja skupnih velikih produkcijskih načrtov in tako naprej. Niti eden pa ni imel kakšnega globljega pogleda v to, kaj je Evropa. Evropa se je začela tam leta 600, 700 pred, še prej, 800 pred Kristusom. In se je začelo vse, kar je bistveno, na čem danes stojimo, je bilo narejeno v Grčiji in seveda jasno tudi v Izraelu in v Judeji in tako naprej. Ampak nihče ni ničesar vedel. Poglejte, in nisem še opazil nekje nekega predloga, da bi morali klasični filologi, ki te stvari dobro poznajo, napisati en učbenik, evropski učbenik o Evropi, ki bi potem bil obvezen učbenik na srednjih šolah, da bi ljudje malo vedeli, za kaj gre. Se mi zdi, da je to, da je spet eno pomankanje, veste, ene integralne človeškosti. Tisto, da ti je dobro, da imaš službo, da greš, ne vem kam, na počitnice, v Kartum je zadnjič eden rekel, da je bil in tako naprej in tako naprej. To so veliki, veliki uspehi. Čakajte malo, kaj pa je to? Kaj pa je pravzaprav Homer, kaj pa je Horac? Kaj pa so ti ljudje povedali? Kako pa to, da je ostalo? Poslušajte tistih 300-400 let po Konstantinu je Evropa bila, bi bila, je bila na razpolago sovražnim narodom, ki so prihajali v velikih količinah dol iz severa in tako naprej. In vendar je pravzaprav tukaj ta kultura bila tako močna, da je predala v samostane in tako naprej, da so dejansko kakšnih 500 samostanov je po Evropi je vzdrževalo ta kontinuum, da se je potem v 12. in 13. stoletju spet so stvar obnovila. Jaz bi to rekel, spet resnično naše, bi rekel, celostno gledanje, poslušanje samega sebe, poslušanje in odgovarjanje na glasove, ki se oglašajo v vsakem normalnem človeku. Hvala. Hvala lepa. Spoštovani gostje, iskrena hvala za sodelovanje na že tretji okrogli mizi Resnica in sočutje. Iskrena hvala za vodo svetega Stanislava v Šentvidu nad Ljubljano, da so nas prejeli, vsem, ki ste se nam pridružili v dvorani in tistim, ki ste nas spremljali v programu Radio Ognjišče in televizije Exodus. Javno radijsko oddajo sem v sodelovanju s profesorjem dr. Janezom Juhantom pripravil Alen Salihovič, tehnična in video izvedba Izidor Šček. Želim vam prijeten večer še naprej. Resnica. Resnica in sočutje. Odpiramo pota sprave. Za skupno prihodnost.